Filipinski predsednik Ferdinand Marcos je obiskal Avstralijo, kjer je nagovoril parlament in poudaril, da bo v svojem boju za regionalni mir ostal neomajen. V Kambero, kjer se je sestal z avstralskim premierjem, je med drugim pripotoval tudi zaradi vprašanj povezanih z reševanjem pomorskih sporov s Kitajsko. Filipinske sile so nedavno sporočile, da so v Južno-Kitajskem morju v bližini grebena Scarborough Shoal opazile več ladij kitajske mornarice. Tako kot leta 1942 so se Filipini tudi zdaj znašli na prvi bojni črti proti dejanjem, ki spodkopavajo mir v regiji, spodkopavajo regionalno stabilnost in ogrožajo regionalni uspeh. Tako takrat kot zdaj trdno branimo svojo suverenost, pravice in sodno oblast. Nekatere dele Južno-Kitajskega morja si lastita obe državi, čeprav je mednarodno sodišče pred nekaj leti razsodilo v prid Filipinov. Kitajska na območje spornih grebenov že dlje časa pošilja plovila obalne straže in ovira delo filipinskih ribičev, vendar pa filipinske oblasti opozarjajo, da je prisotnost bojnih ladij zaskrbljujoča in da kaže na zaostrovanje odnosov. Tudi zato računajo na podporo držav, kot je Avstralija. Stabilnost Indijsko-pacifiške regije je za obe državi ključnega pomena. Filipini priznavajo nesporno vlogo Avstralije kot regionalnega stabilizatorja. Avstralija se kot svetoča demokracija in odločna zagovornica reda, ki temelji na pravilih pravne države, odgovorno loteva svojih gospodarskih in strateških zmogljivosti ter tako ohranja regionalni okvir, ki nam je omogočil rast in mir brez primere. Južno-Kitajsko morje ima izjemno velik strateški pomen za države v tej regiji, saj predstavlja pomembno trgovinsko pot za uvoz in izvoz goriva, živil in ostalega blaga. Avstralija in Filipini si delita vizijo odprte, stabilne in uspešne regije, v kateri se spori rešujejo v skladu z dogovorjenimi pravili, normami in institucijami. Osrednji položaj združenja ASEAN je zato ključnega pomena. V veliko čast nam je, da bomo prihodni teden v Melbourneu na posebnem vrhu ASEAN-a Avstralija gostili vse voditelje jugovzhodne Azije. Tako Filipini, kot tudi ostale države Indijsko-Pacifiške regije, že dalj časa opozarjajo, da bi plovna pot skozi Južno-Kitajsko morje morala ostati svobodna in odprta. Kitajska je v preteklih letih medtem povečala svojo mornarico in okrepila prizadevanja, da bi razširila svoj vpliv na tem območju.